8. marca 2014 je iz letališča v Kuala Lumpurju proti Pekingu poletelo letalo malezijske družbe Malaysia Airlines. Nekaj pred 1:30 zjutraj po lokalnem času je letalo izginilo iz radarjev kontrolorjev civilnega letalskega prometa. Letalo je kasneje zavilo iz predvidene smeri in izginilo še iz vojaških radarjev. Malezijske oblasti so kmalu objavile sporočilo, ki ni puščalo dvoma o usodi letala. It is therefore with deep sadness and regret that I must inform you that according to this new data, flight MH370 ended in the southern Indian Ocean. Na letališču v Pekingu so se zbrali svojci potnikov, ki so pričakovali in zahtevali odgovore o tragediji, a teh niso dobili. Novih informacij, ki bi vsaj malo razkrile dogodke usodnega dne pred 4 leti, nimajo niti danes. Ob obletnici so se znova zbrali v Pekingu in sporočili, da še vedno pričakujejo resnico o letu MH370. 我们永远不会放弃。为什么？因为我们孩子在飞机上，我们自己亲人在飞机上，我们自己的孩子在飞机上，我们中国这154个同胞，154个亲人都在飞机上。 Več o zadnjih trenutkih na krovu Boeinga 777 bi lahko razkrile razbitine letala, ki pa jih tudi 4 leta kasneje še niso našli. Številne iskalne operacije, v katerih je sodelovalo več držav z najsodobnejšo opremo, niso prinesle sadov. Tu in tam so se na gladini morja pojavile razbitine, ki bi lahko pripadale pogrešanemu letalu, a letala ali posmrtnih ostankov potnikov še niso našli. V začetku leta se je malezijska vlada zavezala, da bo ameriškemu podjetju Ocean Infinity plačala $70 milijonov, če bo to v 90 dneh našlo pogrešano letalo. A tudi to svojcev žrtev ne navdaja z upanjem. 现在搜索 又已经开始了，但是我们认为90天的搜索对解决370事件是不够的。我们希望各国政府能够组成搜索基金，进行一个长期有效的一种系统性的搜索。 Zadnja 4 leta, ko so vprašanja ostajala brez odgovorov, so na svojcih pogrešanih potnikov pustila močno sled. The way I feel now, I don't want anyone to have to go through this, and that is why it has become so important for us, for me in particular, that we prevent this from happening again. And I truly and wholeheartedly believe that MH370 is not history and it is the future, because I want all of us to fly safely. Odgovorov pa ne iščejo samo svojci. Usoda malezijskega letala zanima tudi letalske strokovnjake. Ti bi z razlago sosledja dogodkov 8. marca 2014 lahko razumeli, kako v prihodnosti preprečiti podobne tragedije.